akciji so se priključili potapljači iz prijateljskega kluba za podvodne aktivnosti Novo mesto iz Bleda in Cerknega. Skupaj se jih je potopilo 22. Na dnu Krke je situacija taka, da v bistvu smo zadovoljni, ker, če to lahko rečem, da smo sploh zadovoljni, da ni nekih odpadkov novejšega datuma, so pač samo odpadki objesnežev, ki pač smetnake, prometne znake, obvodi, pa kakšne klopce noter zmečejo. Pred desetletji so v Krki našli gume, akumulatorje in večje gospodinjske stroje. Sprememba je opazna, predvsem na račun, upam, osveščenosti občanov, pa tudi boljše organiziranosti teh javnih služb, obveznih, komunala in podobno. Tudi po zaslugi tovrstnih čistilnih potapljaških akcij so reke v Sloveniji danes veliko bolj čiste. Vse to pa se je začelo prav v Novem mestu in Dolenjski lepotici.